Česa te je v življenju strah? Strah me je po mojem... Pa ne fejlerja. Po mojem me je strah... Ne vem, da mogoče sin ne bi bil ponosen na me. Kaj? Ne, kule. Dobro. Živijo, sem Jurg Zupan, šef restauracije Atelje. Danes si življenja brez svoje restauracije, svojega poklica in kuharije sploh ne predstavljam več, ker res ne vem, kaj bi drugega lahko v življenju počel, kakor kuhal. Zelo velik faktor v tej moji življenjski poti je moja družina, predvsem pa moj starejši brat, ki je bil v pravih trenutkih ob meni in me usmeril na pot, ki me je peljala do sem, kjer sem danes. Imaš kakšen vzdevek? Velikih imam, po moje, ker ogromno ljudi ne zna izgovoriti mojega imena, tako da sem bil že vse živo. Tvoj najljubši vzdevek? Gepard. Kako te žena kliče? Srce. Kako te otrok kliče? Ati. V čigavi glavi bi živel en dan? Ne vem, zakaj mi zdaj John Malkovič, ko je prišel na misel. Če bi zadevno lotil, kaj bi takoj spremenil v svojem življenju? Odplačal bi vse dolgove, pa verjetno bi kupil to restauracijo. Najbolj bizarna zahteva, ki si jo slišal od gosta? Da imajo alergijo na ponve, da ne smemo nič v ponvah kuhati. Verjetno so mislili teflon, ampak pa smo tako vse v loncih naredili. Kaj je najboljša stvar, ki se ti je zgodila v zadnjem času? Ja, zvezdica, ne? Jorg, na kaj v življenju si najbolj ponosen? Na tole restauracijo, pa na sina. Katero jed tvoja mama skuha boljš kot ti? Žgance. Kaj bi rad znal skuhati, pa ne znaš? Žgance. Kaj je najbolj čudna stvar, ki si jo kdaj jedel? Cvrtek kobilce, po moje da to je, pa poli salama. Kaj ješ, ko imaš mačka? Mrzlo pico pa Coca-Cola. Kaj je po tvojem mnenju najbolj precenjena surovina? Precenjena? Po moje da tartufi. Pa jih uporabljaš veliko? Ja, ja. Če bi potoval skozi čas, v katero obdobje bi šel? 80. Kaj si želiš, da bi raslo na drevesih? Joj. Ful se ogrado slišal to, ne? Ampak vse po moje to vsi isto pomislijo. Vsak reče denarja, ne valjda. Ful denarja. Imaš v življenju kakšen moto? Samo naprej. Po moje bi bilo to, ja. Samo naprej, vedno. Kdaj si se nazadnje zjokal? 14 dni nazaj. Zakaj? Eno serijo sem gledal na Netflixu. Mislim, da je bila Kingdom o nekih... V bistvu isto gre neki oče in sinovi o športu, o MMA-ju. Najlepše darilo, ki si ga dobil? Sina. S katero zvrstjo glasbe bi najbolj opisal vzdušje v svoji kuhinji? Ta je dobra. Po moje rock. Ne punk rock, pa ne rock and roll, ampak rock. Tako 70s, ta nekaj takega. Najlepši kompliment, ki si ga kdaj prejel?
Nisem jih vajen prejemati komplimentov, pa se jih zgleda ne zapomnim najbolj. Zdaj pred kratkim je nekdo nekaj rekel, da je nekaj popolno. Pa ne vem, ena moja jed ali frizura. Tvoja najljubša hitra hrana? Damn. Po moje burek, veš. Mislim, največkrat ga, po mojega največkrat jem, ja, najljubša. Se spomniš, koliko je stal tvoj prvi tatu? Čakaj, so bili že evri. Po moje je 100 evrov. Kdo ga je plačal? Brat moj. To je bilo malo tako, ena od mnogih stvari, ki jih je naredil, da je malo razkuril starše. Prek mene, seveda. Ne? Kateri je pol tvoj zadnji tatu? Ta zadnji je pa na prstih. Kaj si se pa tetoviral? Tetoviral sem si ladjo gusarsko, ki je razlomljena na pol in jo hobotnica vleče v globine in spodaj piše pridi nazaj. Ne me vprašati, kaj to pomeni. Aha, nič ne pomeni. Mogoče kaj pomeni, sam to ti pa nam povem. S čim te je najbolj impresioniral Jamie Oliver? Ja, verjetno s tem, da je tako predstavljal vse, kar je delal, je v bistvu vse predstavljal, da je tako ful na easy, da lahko vsak, ki ga gleda, je vsak je mislil, vse, to pa lahko tudi jaz naredim, ne? To pa ni tak big deal. It's gotta be against the law to look this damn good. Pašta ali rižota? Pašta, Suši ali ramen? suši. Olimpija ali Nobel? Olimpija, valjda. Kefir ali kombuča? Kefir. Štrukli ali potica? Najraje nič, ampak štrukli. Jadrnica ali jahta? Jahta. Olivno olje ali maslo? Maslo. Jamie ali Heston? Heston. Tartufi ali kaviar? Kaviar. Pes ali mačka? Pes. Serija ali film? Serija, če je dobra. Kečap ali majoneza? Majoneza. Kitara ali bas? Bas. Ortobar ali ambasada Gavioli? Ambasada Gavioli in the good old days. Okay. Danes bom pripravljal tamagojaki omleto s tartufi. V bistvu ta jed je na našem meniju letos drugič. Nastala je tako, da smo se začeli nekako igrati prvo z idejo te tehnike priprave omlete, ker je res nekaj posebnega. To Japonci načeloma uporabljajo kot sladico v temu omakase meniju, se pravi omakase večerjah. Ustrežejo to omleto, narejeno sicer na bolj sladek način, tako da doma si pa lahko zdaj vzamete to tehniko pripravljanja omlete, ampak naredite tudi na 1000 drugih načinov, tako kot jaz recimo delam za svojega sina zjutraj za zajtrk, malo šunke noter, pa malo sira, ali pa karkoli, zelišča, kakorkoli, ker je res, če je pravilno narejena, je tudi tako zelo sočna noter in ful dobro se jesti. Dober tek. Se pravi, prvo segrejemo ponev in pa se počasi polije en sloj jajca. Malo drobnjaka dodamo za to. Zdaj sem dal ponev dol, v bistvu zato, da se mi ne kuha prehiter jajc, zato ker hočemo, da ostane sočen noter. Se pravi, obračamo omleto lepo kot palačinko. Damo malenkost olja vsakič. Spet ulijemo enak sloj jajca. S tem, da tokrat moramo malo porazdigniti omleto, da se združita v eno formo. Spet dodamo malo drobnjaka, v tem primeru lahko doma dodate tudi sir, šunko, zelišča, kakšna druga, kar vam paše.
kar imate na vrtu. In pol zadevo ponovimo iz druge strani. Najbolj idealno je, če ni preveč barve, se pravi, da ostane čim bolj bleda, kar pomeni, da ni preveč intenziven okus po jajcu, ker če jajc preveč zakrkne, če je previsoka temperatura, je lahko pol preveč intenziven okus po jajcu in vse ostalo, kar dodajamo zraven, v bistvu sploh ne pride do izraza. Takole nekako na koncu zgleda, malo jo pritisnemo v robove, zato da dobimo to uniformirano obliko. Dokler je še mehka, se še oblikuje. Takole v bistvu zgleda. Preden jo zrežemo, da bomo dali malo fileja jurčkov. Malo konfitiranega jajčnega rumenjaka. Lep kos. Vidite? Omaka laktofermentiranega kođija, maslom tartufov. Pa na koncu še malo svežega tartufa. Vsako stvar še prej probamo. Bomba. Sta verjela, da bosta med prvimi dobitnicami Michelinovih zvezdic? Ne, jaz ne. Jaz sem verjel, mogoče ne še letos, ampak verjel pa sem, da bomo enkrat med njimi. A si jih želite še? Za začetek bomo kar prvo to obdržali, pa bomo pol videli, če smo sposobni to obdržati, lahko bolj razmišljamo o večjih ambicijah pa naprej. Matjaž, od 1 do 10, koliko pritiska čutiš po prijemu zvezdice? 8. Kaj bi ti, Jor? Tam nekje 8, mogoče sem mislil reči malo manj, ampak zdaj, ko vam rekel 8, pa jaz 7 do 8. A je prinesla Michelinove zvezdice kakšne spremembe? Prinesla je, sigurno. Mogoče malo več obiska, čeprav glede na situacijo, to težko zdaj potrdimo čisto 100%, glede da tujcev skoraj ni, ne. Ja, prinesla je, tako, kot si pa rekel, nek določen pritisk in pa veliko dodatne energije, s katero smo štartali po tej zgodbi. Kdo od vaju je bil Michelinove zvezdice bolj vesel? Ajde, Matjaž. Ne, jaz bom tako rekel, ne, da jaz sem bil ful vesel, ne, in mislim, da cela ekipa je bila zelo vesela. Dober, Jork, pač jaz mislim, da je vse malo drugače gledal na te stvari, ampak ja, sem tudi jaz videl v njemu, da je bil zelo vesel in zelo srečen. Ne, bil sem ful vesel, ja, ampak in res iskreno nisem pričakoval, ker iz raznih razlogov, takih in drugačnih, delal sem že v takih restauracijah, vem, kako popolno mora vsak dan vse biti in mogoče te malenkosti, ki jih jaz opazim, so mi nekje od zadaj pač morile skozi in sem rekel, verjetno sem malo pesimistično gledal na vse skupaj, no. My bad. Matjaž, kakšen je za vas idealen gost? Idealen gost za nas je gost, ki se spozna na hrano, ki se spozna tudi na vina in ki zna pokazati, da smo dobri in da vidi naš trud. In tako v kuhinji s kvaliteto in naš trud pač glede naše strežbe in truda, da dejansko izberemo najbolj optimalna vina k hrani, ki jo Jork pa njegova ekipa pripravi. Tak gost, ki pride uživati. In uživa vsem skupaj, kar mu ponudimo.